Nehemijeva knjiga, 10. poglavje. Tipa, ki so pečatili, so bili Nehemija Tirsata, Hakalijev sin, in Zedekija, Seraja, Azarija, Jeremija, Pashur, Amarija, Malkija, Hatuš, Sebanija, Maluk, Harim, Meremot, Obadija, Daniel, Gineton, Baruk, Mesulam, Abija, Mijamin, Maazija, Bilgaj, Semaja. Ti so bili duhovniki. Leviti pa Jesua, Azanijev sin, Binuj iz Henadovih sinov, Kadmiel in njihovi bratje, Sebanija, Hodija, Kelita, Pelaja, Hanan, Miha, Rehob, Hasabija, Zakur, Serebija, Sebanija, Hodija, Bani, Beninu. Poglavari ljudstva Paroš, Pahat Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Azgat, Bebaj, Adonija, Bigvaj, Adin, Ater, Hezekija, Azur, Hodija, Hasum, Bezaj, Harif, Anatot, Nobaj, Makpias, Mesulam, Hezir, Mesezabel, Zadok, Jadua, Pelatija, Hanan, Anaja, Hoseja, Hananija, Hašup, Malohesh, Pilha, Sobek, Rehum, Hasabna, Maaseja in Ahija. Hanan, Anan, Maluk, Harim, Baana. In drugo ljudstvo, duhovniki, leviti, vratarji, pevci, služabniki in vsi, ki so se bili ločili od ljudstev dežele za Božjo postavo, njihove žene, njihove sinovi in hčere, katerikoli so bili razsodni in pametni, so se oklenili svojih bratov, svojih plemenitnikov in so vzeli nase prekletje in prisego, da bodo živeli po Božjem zakonu, ki je bil dan po Mojzesu, Božjem hlapcu, in da bodo hranili in izpolnjevali vse zapovedi Jehove, našega gospoda, in njegove sodbe in postave, ter da ne bomo dajali svojih hčer ljudem dežele, ne jemali njihovih hčer svojim sinovom. In kadar ljudje dežele prineso blaga ali kakršnega koli živeža na prodaj sobotni dan, da ne kupimo od njih ob soboti in ob svetih dneh, in da se odpovemo pravice do 7. leta in do vsakega posojila v njem. In zavezali smo se z naredbo, da si naložimo na leto tretjino sekla za službo hiše svojega Boga, za razvrstitev kruhov in za stalno jedilno daritev in za stalno žgalno daritev in za posebno ob sobotah in v začetku mesecev in ob določenih praznikih in za svete reči in za daritev za greh v poravnavo za Izraela, in za vse opravilo v hiši svojega Boga. In žrebali smo, duhovniki, leviti in ljudstvo, za daritev drv, da bi jih prinašali vsako leto, ob določenih časih, po hišah svojih očetov, v hišo svojega Boga, da bodo gorela na oltarju gospoda, našega Boga, kakor je pisano v postavi, in smo se zavezali, da bomo prinašali svoje prvine zemlje, in prvine vsega sadu vsakovrstnih dreves leto za leto v gospodovo hišo, tudi prvence svojih sinov in svoje živine, kakor je pisano v postavi, in prvence svoje govedi in drobnice, da bomo vse prinašali v hišo svojega Boga, duhovnikom, ki strežejo v hiši našega Boga, tudi da bomo prinašali prvine svojega testa in svoje darove povzdignjenja in sadove vsakovrstnih dreves, vino in olje duhovnikom v hrame pri hiši svojega Boga, desetino svoje zemlje pa levitom, zakaj oni, leviti, imajo dobivati desetine v vseh naših poljedelskih mestih. In duhovnik, Aronov sin, bodi pri levitih, ko bodo prejemali desetino, in leviti so dolžni prinesti desetino od desetin v hišo našega Boga v shrambe pri zakladnici. Kajti Izraelovi sinovi in Levijevi sinovi imajo prinašati darove povzdignjenja od žita, od vina in od olja v shrambe, kjer so posode svetišča in duhovniki, ki strežejo vratarji in pevci. In nočemo zapustiti hiše svojega Boga.